Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sedi resnice. Na terenu ura je 23, danes je torej Martinovo, največji štajerski praznik, kulminacija vseh praznovanj oziroma slavljenja mladega vina, ki se v staro spreminja, medtem ko na trgu Leona Štuklja še traja zabava, pa je seveda slovenska policija napovedala poostreno kontrolo na cestah in tako sem jaz ta trenutek z eno od policijskih patrulj. Pa bi se mogoče kar zahvalil, torej hvala lepa, da sem lahko z vami danes večer. Ja, prosim, ni zakaj, ampak lepo vas prosim, brez govorenja, ne mi v delo not skakati res krivite, da je gužva, samo ne me motiti, lepo prosim. Aha, in zdaj že vidim en avto, bomo to vstavili, ne, gospod policaj, ne? Ja, normalno, sedaj to tudi povečana kontrola. No, dobro. Dober večer, najprej, če bi radio stišali. Dober večer, prosim. Radio stišajte. Ni radio. Ja, kaj pa to špila? CD. Te pa CD vgasnite, vse skup. Kaj? Franci vgasni, če je rekel. Baba, baba, daj. Gospod, samo malo, no vgasnite radio. Ja, vam bolj tiho, ali moram vgasniti? Vgasnite! Ja, na avto vgasno, ker ko vgasnem avto, radio tudi vgasne. Torej, dober večer, kontrola prometa, papire kontroliramo pa stopnjo alkoholiziranosti, tako da kar pripravite se. Akcije imamo, ne? Akcija, je? Ja, ki mi najlepke zbiramo, ne? Stara? Dokumente najprej, gospod, ja. Dokumente? Ki imam dokumente? Te kurim, paš nad glavo! Ne deli se. Gospod, smo kaj spili danes večer? Ja, kako se smo, ne mislim, znamo ti. Mi smo nekaj malega. Kozarček dva sem rukno, ne? A kozarček dva? Ja, bolj dva, no se nismo otroka, sem blago. Gospod policaj jedo, pa je fejz mes! Zdaj sem plačo. Kaj te nam je eno... Vredo je, gospa... Pečenko. Sta... Jedo. Pečenko ste jedli, super. Boba je še purica, vlava mlinci. A še, gospod... Pa zuro, gor masno. Ne zanima me, kaj ste vi jedli, vredo? Pa sladica. Super, me veseli za vas, zdaj pa prosim, če bi... Ne, tudi veseli za vas, ker imate tako težko delo. Franci, lepo te prosim, nehaj! Ne, nehaj, ti noči si pijana, kot če pijana je. A ona je pijana, pravite. Aha, no, ker meni se... gospa, kaj vi imate vozniški izpit? Ja! Zakaj pa bolj vi ne vozite? Ja, ker je pijana, ker ima ga avta, pijan človek ne vozil. Gospod, meni se zdi, da bolj znak alkoholiziranosti nekdo drugi tu v avtu kaže, tako da jaz bom zdaj odredil preizkus, ne, alkoholiziranosti. Kdo? Kaj imamo koga zadi? Kdo kaže? Ja, vi, očitne znake. Pa žujte nekaj, serite. Dajte, vi rečite stvara tudi, kaj pijani vozijo. Jaz sem jači srezni, pa ne, se bavite. Vede, kaj jedo sem dosti. Pa plesu, pa me vunš, to šlo, ne, tudi dva kozarca, sta me šla vun. Slabo me malo, edino. Kdo je plezal, Franci, celi večer sem te prusla, pa nič. Ne boj ti. Kaj boma? Ja, pihali bote, no. Zdaj, če vam tako povem, če razumete me. Šude, piho ne bi. Mi ni neke potrebe, mi ima da šla lahko noč, vete? Ker domov moramo iti. Moja ptiča pa pesa. Ko se terena krmiti vse skupaj. Ker baba, ti si sigurno pozabila in tato želiti. Neko se, togač pa je bilo fajn, lahko noč. Kaj lahko noč? Nič lahko noč. Pihali bote. Na silo. Kaj vi najbolj poznate človekovih pravic? Glede, gospod, jaz dobro poznam človekove pravice in vem tudi, kakve so pravice mene kot organa tu, tako da lepo prosim, brez zapletov, pihali bote, stopite vun ali pa vas odpeljem na izreznitev. Čuješ, če pa nisi nič spil. Pa kaj se lažeš, Franci, že očne aperitivo si rukno, pa se pa z Jožejom še 3 litre vina spila. Spizi vun z avta. A tak, prosim, obnašate se do svoje žene, a toliko ste spili? A tu pa malo več kot dva kozarčka bilo, ne? Nisem siguren. Kaj si nama ti, Jožem, plačo? Si nama ti plačo? Mi ja smo za svoje pila, ja? Zdaj pa smo malo nesramni, že? Jaz sem uradna oseba, tako da občan, lepo vas prosim. Ker ste malo nesramni, vas da šel bi lahko noč. A nikomor ne gre, pa stišajte muziko, vam pravim! Stišam ali ugasno? Stopte vun z vozila! Torej, drage dame in gospode, kot lahko slišite, klu... to je pesto. Dajte ključe vun! Naslednjič, ne pozabite, vsi se ni plenica, pa vendar, bar se komu smo, di pa prosim, stopte, ne pit, stopte, pa vozi. Stopte, že Martinovo!